Lep pozdrav, Branka, še enkrat. Jaz zdaj z novim sogovornikom, županom občine Grosuplje, dr. Petrom Verličem, ki je ravno pozdravil prvošolce, pa najbolje, da še sam pove, kakšen je bil občutek. Dobro jutro, lep pozdrav sem poslušalkam in poslušalcem Radija Zeleni Val. Začnemo tako kot vsako leto na polici. Prvi jutranji pozdrav vsem prvošolcem in prvošolkam. Naj povem, v naši občini jih imamo letos v vseh treh naših osnovnih šolah 239, vseh učencev pa je 2240. Tako da danes vsem želim, vsem prijeten začetek šolskega leta. V novem šolskem letu seveda veliko uspehov, dobrih ocen. Staršem, vsem zaposlenim na šolah, pa želim, da bodo dobro sodelovali, da bodo šole odprte, prijazne in da bodo seveda vse, da bo vse teklo čim bolj gladko. Je razlika med vašim prvim razredom in zdajšnjim očitna? Ja, očitna. Predvsem smo bili mnogo, mnogo manjši, kot so teli današnji prvošolci, ki izgledajo že kot kakšni tretji ali pa četrtošolci. Verjamem, da vas čaka še obilo dela. Danes želim prijeten dan še naprej. Morda se še srečamo pri kateri osnovni šoli. Tako in še enkrat prijazna prošnja vsem udeležencem v prometu. Bodimo strpni, vozimo po predpisih, čuvajmo drug drugega. Hvala. Prosim.